začinja se prvi dan našega potepanja in prva stvar, prvič letos oziroma prvič po letošnjem poletju imamo mi zmrzneno šipo, ampak v bistvu imamo kar srečo, ker ta ekosport ima pa tudi ogrevano sprednjo šipo, tako da po mojem bo to 1-2-3 odmrzneno. E pa za nameček ima ta ekosport tudi ogrevana oba sedeža in volan, tako da mrzla jutra za tega sploh niso problem. E pa da vidimo, kako se ta šipa odmrzne. Bom štopal. Bo štopal lako hitar, ja, ajde. 3-4 zdaj. Jaz bi rekel po moje kakšna minutka pa pol do dve maksimalno. Ampak mislim, da bo kar hitar. Kot obljubljeno bova dan začela z izzivom porabe pa omejitev oziroma vseh testnih predpisov. Zdaj gre olih male, se spustiva v dolino, da ne bo kišna ali fajna, da ne rekel en, da ni bilo fair. Ker je dolina samo ena, ja. Pa v bistvu dodala bo še to, da bo tekmovala med sabo. In sicer bo izziv od enega do drugega jezera, se pravi Andraž bo vozil najprej do prvega jezera, jaz bom pa do drugega in pa bo videl, da bo imaš porabo. Glede kilometrov je pa precej tam, se pravi, da so zelo približno oddaljena, tako da bomo videli, da bo boljši. Jaz bom zdaj resetiral porabo in zdaj po navigaciji kaže 33 km eko vožnje zame. Mislim, da mi bo rata. Bo ja, pa še hej, te sedeš. Mi da vse to sklopila. Ajde, deva. Ti kakšna imaš pa taktika za ta nizka poraba? Če sem jo caj celo noč razmišljati o tem, pa nisem, ker sem dobro spal za razliko od tebe, tako da posebne taktike zdaj nimam. Mislim, da prestavljanje, da ne bo šlo v visoke obrate, pa bom se jezil, če me kdo prehiti, ker me pač bodo. Pa predvidevanje, predvsem to. Gledal bom fulu naprej, da že prej vidim omejitve, spustim gaz. In malo me skrbi, ker so samo 3 stopinje trenutno zunaj in to tudi pripomore, kako višji porabi, a ne? Dobar. Ne se zelo nuli. Ja, tako je. Moj challenge se je zdaj za par sekund prekinil, zato ker sva najdla še enega ekosporta tukaj takoj, dobesedno takoj, ko sva prišla v Italijo. In to se veže k prejšnjemu challenge-u, da se dejansko fotkava in narediva selfie z vsakmu ekosportom, ki ga srečava tukaj na poti. Evo ga, zdaj pa nazaj na pot, moja poraba trpi. No, zdaj od tistega ekosporta smo že na pol moje začrtane poti. Ne gre mi prav dobro, zato ker je velik rdečih semaforjev. En je bil. Velik. Pa velike take mestne vožnje, so nečudne omejitve, so tle v Italiji. V glavnem, 5,4 je trenutna poraba. Jaz verjamem, da lahko še malo zbijem. Razen, a je kakšen hud vzpon še do jezera. Ne, ne. A few moments later. Po kakšni cesti se vozimo zadnjih 5 km že? Klanc. 6,1 je poraba. Pa še 900 metrov imam do cilja. V glavnem, tole razočaranje na potovalnem računalniku, 6,2 poraba, končna moja. No, moj challenge se ni končal tako dobro, ampak sva pa najdla tukaj zadi še enega ekosporta, lihtko je ta nov. In ta je celo štirkolesnim pogonom, ker sem midva obljubljala, da to obstaja in ja, res obstaja. Zdaj pa zapuščamo parking in gremo gledati eno jezero, tako da se vidimo tam, ko bo malo lepši razgled. Ok, vodič, kje smo danes? Jaz sem prišel na Lago di Braješ, vse ne vem, kako se reče, vse zdaj ne vem. Ime mi ni všeč, ampak zgleda pa res ful dober tukaj, pač razgled je nor, pa še ta jutranja meglica, kle, hodo. So pa snimali tle horskega čuvaja. Kaj je to? Ta jutranja meglica in ta razgled, te kar prevzame, moram reči, je bilo vredno pride tako zgodi sem. Tako zgodi. Vse ni tako zgodi, ampak zame je to zgodna ura. Zdaj gremo pa malo krog pogledat, če je še kakšna druga točka za fotkanje. Ja, zdaj se v bistvu nahajamo Lago di Braješ, kot smo že prej povedali. To je v Dolomitih,
ene 20 km je San Candida, tako da po mojem je to kar ena fina ideja za izlet, tam je ne kvestim 3-4 urce, dost na tri štartate. Andraž je bil tukaj nezadovoljen svoje porabo, da bo kar zaključil ta vlog. Ja, jaz mislim, da pri tem razgledu je najbolj, da danes končamo. V naslednjem vlogu je pa na vrsti Primož in njegova vožnja in njegova poraba, da vidimo, kakšne številke pridejo pri njemu ven. Gremo pa do naslednjega jezera, Lago di Misurina. Spet ne vem, kak se reče, ampak vse ni važen. Važen, da bo razgled. Tako. Subskrajbite, pa se vidimo v naslednjem vlogu. Čau.